Ok, da se počas pripravljamo za kanjon, tako da zdaj nabiramo opremo, da imamo sedrišča in počasi jutri štartamo. Good to go. Najbolj pomembna stvar v kanjonu. Pršilo za komarje. In kladvo. Zdaj kažem fiks. In seveda dobra vola. Zdaj nemo sem prej pravo, kot pa bel indijanci dira, veš to? Situacija? Lepše kot bi lahko pričakovali.
prav. Tukaj so zdaj točno na Sotočje. Okolj nas so praktično veliki barvani. V Sotočju zdaj skupaj vode naprej. Je približno ocenjujeva tam od 2,5 do 3 kubike. Voda gre hitro skozi skale, pod skalami so veliki sifoni in to so velike težave. Tako da vaša malo premislena, tako naprej, mogoče jutri zjutraj vam šla malo pogledat, dol nižje, pa videla, kakšna situacija je, a stvar pa ni ok. Tako da, zdaj smo se zmenili, da naredila kam, in jutri potem greva naprej. Priprave na bivak na Sotočje sva se odločila, da bova prebivakirala, ker je ura 8 zvečer. In jutri bova probala nadaljevati z desne strani kanjona, pol se gleda, da še razširila sva, kaj splezala sva pogledala. Tudi bova jutri najprej probala še nadaljevati, pa pa čova videla, da je prenevarno, bova pa se vrnila sem. Potem tukaj gor. Proti poti, ki gre iz Kerecmulaja proti Lezgi Baju. Bivak. Marjan se štima. Ja. Povej zgodbe nam. Tule smo zdaj po celom dnevu kanjoninga. O bivaku. Le, sam pogledajte to, ali tale luksus. Mreže viseče. Dve viseče mreže. Hotel albanski s 5 zvezdicami in uživamo. Zdaj smo fajno spali in jutri akcija. Dan, dva kanjona v Albaniji. Mislim, sem se dobro nastala v bivako in zdaj gremo naprej. Dan je lep, sije sonce. Čakamo se na... Čakamo še en dober kanjon in tega. Najbolj pomemben del jutra. Kafe Albanes. Smo premni smer, en velik balvan, zdaj se je izogibala pralnemu stroju, pa dala ime in modelu, ker je precej dost sifonov, zdaj greva tele mimo po balvanu. Se vidimo spodaj. Približno 35 minut od kampa, od drugega dela. Šla sem skozi pralni stroj in skozi del smrtonosna zanka, ker je tak sifon, da vsa voda pod skalo. Zdaj smo v drugem delu. Bolj ravninski del je, zelo lepimi deli. Tule vidimo se voda umiri. Res zelo lepo. Gremo naprej. Za nami je 2 uri,
maratona. To je del, ker je precej položen. Tukaj zdaj se bližava, upamo hitro v centrali. Tukaj vidimo naprej del. Vodi kjer kanjon. Zakon!